bolnišnici Mirjana Jarca vsak mesec v okviru našega zdravstvenega kotička pripravimo aktivnosti na temo zdravja oziroma zdravega načina življenja. V decembru smo se kljub temu, da je bil dan boja proti AIDS-u v nedeljo, odločili prav za obeležitev tega datuma, prav zaradi tega, ker je AIDS vse hujši problem, ne samo v državah, v razvoju, v Afriki, temveč tudi pri nas. S temi aktivnostmi smo želeli opozoriti predvsem mlade na perečo problematiko AIDS-a in jih opozoriti, da so pozorni pri tem, s kom in kako se odločajo za spolno življenje. Ob tej priložnosti smo v sodelovanju z Zavodom za zdravstveno varstvo in Slovensko Karitas pripravili celodnevno akcijo deljenja brezplačnih kondomov. Ves dan se bo v naši multimedijski sobi predvajal film Hočem živeti, ki govori o deklici in njeni družini, okuženi z virusom HIV v Zambiji. In pa pripravili smo seveda tudi razstavo aktualne literature in publikacij, ki jih uporabniki lahko najdejo v naši knjižnici in si jo seveda tudi izposodijo. No, predvsem za mlajše obiskovalce knjižnice pa smo pripravili tudi e-kviz, ki se ga lahko udeležijo in s tem preverijo svoje znanje o AIDS-u in virusu HIV in na ta način tudi sodelujejo v žrebu za praktično nagrado. Dobar dan. Dobar dan. Imamo dan boja proti AIDS-u in ponujemo kondome. Hvala, hvala. Prosim. To je realnost našega življenja. Čez 10% prebivalstva v Zambiji je otrok sirot. Povprečna HIV okuženost je okrog 15% in hvala Bogu počasi upada. To pomeni, da čez 1,5 milijona ljudi živi tukaj s okužbo. Žensk približno 16,1%, moških pa 12,3%. Mesta imajo približno 20% okuženosti, podeželje pa okrog 10%. Med mladimi od 15 do 20 let je okuženost v Zambiji v zadnjem času narasla za 5%. Medtem, ko se med 20 in 40 letniki giba okrog 24%. Pravijo, da je med otroci do 10 let okuženost nekaj čez 1%.